Lepo pozdravljeni. Ta animacija nam prikazuje delovanje dvotaktnega motorja z notranjim izgorevanjem. Za razumevanje principa delovanja si ga moramo ogledati od znotraj. Glavni sestavni deli dvotaktnega motorja so bat, ojnica, motorna gred, vstopni ventil, karter, valj, pokrov motorja in svečka. Drugi pomembni deli motorja so prostor, kjer poteka izgorevanje goriva, to je izgorevalna komora, izpušni kanal in prelivni kanal. Pa začnimo s prvim taktom. Delovni takt. Bat je čisto zgoraj, prostor valja je zapolnjen z mešanico zraka in goriva. Svečka da iskro, ki vžge mešanico. Med eksplozijo se bat premakne navzdol in potisne ojnico, ki premakne motorno gred. Motorna gred se zavrti. Medtem se v motorju zgodi še nekaj drugega. Nazaj na začetek takta. Bat je zgoraj, prostor pod batom pa je zapolnjen z mešanico bencina in zraka. Med premikanjem bata navzdol se poveča tlak pod batom, ki zapre povratni ventil. Bat se še naprej pomika navzdol in stiska mešanico zraka in bencina. Drugi takt. Izpuh, polnjenje z gorivom in zatesnjenje prostora. Bat je v spodnjem položaju ter je tako odprl prelivni kanal. Preko prelivnega kanala se mešanica pretoči v izgorevalno komoro in istočasno potisne preostanek izpušnih plinov skozi izpušni kanal. Zaradi vztrajnosti se bat spet pomakne navzgor. Bat zapre prelivni kanal in nato še izpušni kanal. Nova mešanica je tako ujeta v izgorevalni komori. Nazaj na začetek drugega takta. Bat je v položaju spodaj, med premikanjem navzgor se poveča volumen pod batom, ta povzroči manjši tlak, kot je zunaj in odpre povratni ventil. Skozi odprt povratni ventil priteče nova mešanica zraka in bencina. V tem času pride bat v zgornji položaj in smo zopet pri začetku prvega takta. Ker olje v karterju ni, mora zamazanje biti dodano v bencino. Tako deluje dvotaktni motor.